Ali je torej policija na mejnem prehodu Starod v Ilirski Bistrici res prekoračila svoja pooblastila, ko je dvema albanskima državljanoma, s katerima je bila tudi mlajša deklica, silo preprečila vstop v državo, ker nista izpolnjevala pogojev in sta celo ovirala promet? Ali so se možje v modrem, vpleteni so se, kot je razvidno iz teh posnetkov, prerivali, odzvali pravilno? Albanska državljana sta namreč zaradi nestrinjanja s svojima voziloma zablokirala mejni prehod in s tem onemogočila vstop v državo drugim voznikom. Vse bo pokazal strokovni nadzor, so pred uro in pol sporočili iz policije. Zakaj so na koncu vsem vpletenim vseeno dovolili vstop v našo državo? Nika Kunaver. Minuli torek malo pred 1 uro popoldne na začasni mejni prehod Starod se pripeljeta dve vozili, prvo z albanskimi in drugo z italijanskimi registrskimi tablicami. V njiju pa 33 in 38-letna državljana Albanije. Pri izvajanju mejne kontrole so policisti ugotovili, da ne izpolnjujeta vseh pogojev za vstop, zato so jima vstop tudi zavrnili. S čimer se Albanca nista strinjala. Iz posnetkov, na katerem je slišati govor v albanščini, policiji očitata diskriminatorno ravnanje in vlečenje za lase mlajše deklice, ki je bila z njima. Na posnetku takšnega grobega ravnanja policije sicer ni videti. Vpletena sta svoja avtomobila parkirala na mejnem prehodu in ju zapustila. S tem pa zablokirala vstop vsem ostalim potnikom, ki so čakali za njima. Mejna policija je zagato rešila s preusmeritvijo prometa na sosednji mejni pas. Albancema so izrekli 2 kazni, prvo zaradi oviranja prometa, ker nista upoštevala policijskih navodil, pa še globo po zakonu o nadzoru državne meje. Izrečeni globi sta kršitelja poravnala na kraju prekrškov, naknadno pa sta si pridobila tudi ustrezne dokumente, s tem, da jim je bil dovoljen vstop tudi v državo. Zaradi vsega skupaj je direktorica Koprske policijske uprave Alenka Korošec-Peruzin odredila strokovni nadzor. Hkrati bo pa seveda tudi komisija v nadaljevanju preverila vse okoliščine tega postopka. Na koncu sta albanska državljana pridobila dodatne listine, na podlagi katerih ju je policija spustila v Slovenijo. Iz posnetkov je moč razbrati, da je imel eden od njiju stalno prebivališče v Italiji. Na ilirsko-bistriški policiji sicer pojasnjujejo še, da na mejnem prehodu Starod izvajajo začasno mejno kontrolo, ki ima zgolj en cilj: preprečiti prehod meje nezakonitim migrantom. Teh je precej, samo lani so tako tam vstop zavrnili 600 osebam.